Josipina Urbančič-Turnograjska je prva slovenska pesnica, pisateljica in skladateljica, ki se je rodila na gradu Turm pri Preddvoru 9. julija 1833. Končno sem zaključila povestico z naslovom Hoja z Preddvora na Turen. Kako lepo je bilo zopet danes na sprehodu. V mojem svetu prevladujeta mir in veselje do življenja, ljubezen do slovanstva, ljubezen do meni tako dragega slovenskega jezika. Temu se nikoli odpovedati ne bi mogla. Po očetovi smrti je vzgojo 8-letne Josipine prevzel domači učitelj, preddvorski kaplan Lovro Pintar. Imel je velik vpliv na njeno pisno ustvarjanje v slovenščini. Bil je njen mentor. Še vedno verjamem, da nekje obstaja nekdo, ki bo razumel mene, moj svet in moja čustva. Verjamem, da obstaja svet, ki ima dušo, svet, ki je čist kot solza. Mislim, da sem v zrcalu svoje duše videla tvoj obraz. Bil je tako lep in iskren. Bila sem mirnejša. Sedaj vem, da hodiš proti meni in prosim te, ne vdaj se. Morava se srečati, ker se mora najna ljubezen podvojiti. Vsakič, ko zaprem oči, te vidim. Ti tečem objem in ni mi mar, kaj se bo zgodilo. Samo, da te uzrem. A na koncu, ko odprem oči, uzrem prazen delček sebe. Iztegneno hrepenečo dlan in prste, ki trepetajo. Medtem, ko iščejo tvoj obraz na prazni blazini, ki se sveti v jutranji zarji. Joj, le, kaj mi je? Vi, Lovro, vi ste krivi, da se je moje srce zganilo. Še vedno vidim vroč avgustovski dan. 24. avgusta, ko sta s kaplanom Pintarjem prišla k nam na obisk in takrat sem vas prvič spoznala. Njen učitelj, Lovro Pintar, je predstavil prijatelja Lovra Tomana, ki ga je tistega dne, 1850. leta, prišel obiskati v Preddvor. Poročila sta se leta 1853 v grajski kapeli na gradu Turn. Po poroki sta se zaradi Tomanove službe preselila v Gradec. Kmalu zatem je Josipina rodila mrtvega otroka in 3 tedne po porodu, leta 1854, zaradi sepse umrla. Pokopana je v Gradcu, kjer se nahaja njen grob še danes, medtem ko njen spomeninski obelisk stoji ob gradu Turn, ki ga je postavila njena mati. Stara še ni bila niti 21 let. Bogdej, gospod Župnik. Bogdej. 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 Predvidevam, da za vami je dolga pot. Izvolite se usesti. Gospodinja je pripravila čaj. Z največjim veseljem. Izvolite. Ste dolgo potovali? Pot je dolga in naporna, duša je lahko utrujena. Josipina Pinka, kot pa hodiš? To, ker ste mladi, ste z lahkoto upravili. Z lahko. Kaj ste po železni cesti potovali? Pozdravljen. Vaš rojak, Lovro Tomanič. Josipina Urbančič. Spite malo čaja. Hvala, odličen je. Menda študirate v tujih deželah. Popolnoma se strinjam za. Niste sledili. Kaj ste hoteli reči? Josipina Pinka, zaigraj nam nekaj. Tudi naša deklina študira doma, v domačih krajih. Nadarjeno dekle.
je bil pripravnik. Ali še... Kako lepo igra. Ja. Med Tomanom in Josipino se je razvilo triletno dopisovanje. Glavnina pisem, od ohranjenih 1166, je še danes hranjena v rokopisnem oddelku NUKA. V pismih sta si izpovedovala ljubezen in opisovala tudi kulturne dogodke, srečene s takratnimi uglednimi možmi, prehrano, oblačenjem in marsikaj drugega. Drago moje življenje, žal mi je, da moram biti tako daleč stran od vas. In študij prava mi ni prav nič več v veselje. Ampak kmalu pride Božič in takrat se bova lahko ponovno videli. Pisali ste mi, da ste bili v Kranju na neki veselici, pa da se vam ni dopadla, ker ne želite v množico iti. Ah, tako je tudi meni in nečesar ne rabim, saj sem v mislih vedno pri vas, in z vami. Takrat sem najbolj srečen in takrat sem tudi najbolj miren. Ne znam vam povedati, kako sedaj vse drugače vidim in čutim. Vi ste meni celo življenje na glavo obrnili. Vi ste meni celo življenje prestvarili. Pošiljam vas svoje pesmice, za katere prosim, da mi jih milosodite, a vendar odkrito. Ah, mila gospodična, kako jaz vas ljubim. Prosim vas, sprejmite moje besede. Spavaj sladko, spavaj mirno, sanjaj sanak ni sladak. Spušaj dušo, svojo prsino, s mojo tja nebeški zrak. I kad zora se povrne in pripelje dan nazaj, daj se zvezda le utrne, naj ostane, nima raj. Lahko noč, z Bogom, ljuba moja. Ljubi moj Lovre, kako meni vaše besede zapisane sežejo do srca. Verjemite mi, dragi Lovro, da ljubim svojo domovino, da jo goreče ljubim, da bi rada vse svoje moči posvetila, ne dvomite nad tem in zastopite me. Sedaj se dobro spomnim, kako mi je pero teklo pri povestici Nedolžnost in sila. Prav čutila sem z nesrečno Veroniko Deseniško. Se ni bila nič kriva, če se je zaljubila v Friderika. Sledila je samo svojemu srcu in ni slutila, kaj jo lahko doleti strani Hermana. Bila je nižjega stanu in to je bila prepovedana ljubezen. Prepovedana še preden je vzklila. Ko se rodi čista ljubezen, je ni mogoče ustaviti. Prepustiti se moraš njenemu toku in ona te vodi. Se to dogaja mogoče tudi nama? Pošiljam vam 1000 žarnih pozdravov. Vaša Josipina. Thank you.
V času svojega življenja je bila kot dama in kot pisateljica zelo cenjena tako na slovenskem, na ruskem dvoru, v Bolgariji in tudi na slovaškem. Poleg povestic, pesmi in nekaj skladb je za seboj pustila veliko idej. Bila je mladenka, zabavna, polna vitalizma in mladostniških želja. Bila je nekaj posebnega. Bila je Josipina, ena in edina. Draga Josipina, zelo sem vesel, da vas lahko ponovno vidim. In zadovoljno, da ste tako zdravi in veseli. Dobrodošli na turnu, gospod Lovro. Prisedite k čaju. Za vse. Draga rojakinja, če si lahko dovolim poklon. Vsakeč, ko vas vidim, me očarate svojo lepoto. Oprostite. A žal, ne morem odvrniti oči od vas. Iskrena hvala za vaš poklon in lepe besede, gospod Toman. Občudujem vašo predanost slovenski besedi in moč, s katero izkazujete. Veste, predragi rojak, da to delam z veliko ljubeznijo. Nikoli nisem pomislila na nič drugega. Narod je lahko zdrav samo, če verjame v moč lastne besede in s tem jezika. Mi moramo ljubiti svoj jezik. Mi moramo peti s slovenskim ponosom. To je naloga nas vseh. Na tem mestu moramo pokazati skupno moč proti nemškemu jeziku. Josipina in Lovro naj bi veljala za zelo lep in zanimiv par. Josipina je za razliko od ostalih meščanov govorila izključno v slovenskem jeziku. Oba sta se zauzemala za večjo uporabo slovenskega jezika in pripadnost slovenstvu. Kadar je bila Josipina v Kranju, je stopila tudi do groba Franceta Prešerna. Zelo ga je občudovala in bilo ji je žal, da mu Kranjci niso izkazovali dovolj velikega spoštovanja. Lahka ti zemljica bila, slavni Prešeren. Prestal si ta svet, prestal njegovo nehvaležnost. Tamkaj si zdaj, kjer je duh oprostjen, tuživnih sponov, kjer se gleda v nezmerno morje lučin čistosti, kjer te ne more več raniti nehvaležnost sveta. Srečen si zdaj. Blizu gradu Turn je bilo posejanih 8 lip v krogu, ki predstavljajo senčnico Josipine Turnograjske. Pod njimi je najrajše ustvarjala svoja dela. Josipina je v pismih tudi na čudovit način opisovala naravo pod Storžičem. Rada je namreč hodila na sprehode in občutke zapisovala v nekaterih svojih pesmih in povesticah. Zmeraj krasna je narava. Zarja rujna se razliva čez plavoto čisto neba. Veličastni se snežniki kopljajo v njenem zlatu. In meglice, nežne lahke, plavajo po zračnem morju, kakor angelci prečisti, ki veselo v raj kipijo. Zlato sonce se vzdigne iz svetov nam še neznanih. Se pripelja na nebo, zdaj svit in blesk, krog se zlivaje.